Pri prelahkih nosečnicah je pa ponavadi problem ali preslaba prehranjenost, to se pravi, da svojo nizko telesno težo vzdržujejo z razno raznimi dietami, ki niso prehrambeno najbolj uravnovešene in zaradi tega lahko pride do motnje v razvoju otročka, predvsem do zastoja rasti ploda. Ali pa, če je preniska teža posledica kakšne predhodne bolezni, predvsem bulimije ali anoreksije, pa se ta bolezen v nosečnosti lahko še dodatno poslabša. V takem primeru sta pa dejansko čist ogrožena oba, to se pravi in mama in otrok, ker če mama enostavno neha jesti ali pa pretirano bruha, lahko pride do težav z zdravjem, ki lahko v končni fazi vodijo tudi do zelo neprijetnih zapletov in do smrti.